Dobro jutro, ura je 2:33. Na parkirišču se pojavi, aha, motorist. Misli, da je zabavno. Brez luči se voziti, okrog mojega avta se voziti, brez registrske se voziti. Skratka, to dela namerno. Že prej, ko sta prišla za enim, tamle ima še en svoj motor. Ste vedela, da sem noter, zato ker sta pogledala. Se spet bliža. Da vidimo, kaj pa tokrat naredil. Odpeljal se je s svojim kameratom. Upam, da se tole sliši. No, nekaj čez 2:30 zjutraj se je delikvent odločil, da se bo dresel po tem parkirišču. Seveda, policija ne bo nič naredila, jaz sem tole itak policiji prijavila. Domala dva na srečo že spita, zato ker sta danes dobila pikico, a ne za boljše spanje. Temu lemolcu pa želim, da če že toliko trpljenja pa mojim dvema pa meni povzroča s tem svojim sranjem ob 2:30 zjutraj, da mu enkrat fajn zdrsne, pa da te vidim, frajerja, z gipsom pa 3 mesece v postelji ležati, pa da ne moreš nič narediti. To bi bilo pa luštno. Razlog je, zakaj takole držim, zato ker se telefon ta čas polni. In še nekaj časa je počakala. A ja, seveda pa brez čelade. A ne, dajmo še čelado omeniti, imel čelade. Se je prišel dovolj blizu avta, se je videlo, tako da jaz sem tole dala na net. Gospa ta in ta, dajte svojega mulca ob 2:30 držati v posli, ne pa da se po parkiriščih goni in nadleguje brezdomne ženske, ki poskušajo spati. Poleg tega je naredil vsaj ti tri, če ne štiri prekrške, vozi se z neregistriranim vozilom, brez čelade povzroča hrup, to je kršenje javnega reda in miru. A sem še kaj svalila? Tamle se nekaj pripravljajo. Rada bi za trenutek počakala, da vidim, kaj se dogaja. Ne vem, če se vidi, tamle se nekaj pogovarjajo. Meni se ne da več tega rekordirati, tako da mislim, da sem esenco ujela, kaj se počne. To je zagotovo namerno dejanje. To, da mi je prišel tik ob avto, sami ste videli, koliko je bil blizu, tik. Verjetno se ga še celo dotaknil ali pa mogoče nogo dal na zadnji blatnik. Ampak tega očitno ne bom nikoli vedela, je pa že izgledalo tako. Tako da
Gospa, ta in ta, držite svojega sina, da ima 3:30, lepo vas prosim. Pa naj nas tiste poštene ljudi, ko hočemo spati, z dobro vestjo pustijo pri miru. Hvala za pozornost. Mi je pa žal, ker ga bom morala dati gor, zato te vsi vidijo. Naj bo zgled, kaj je prav, pa kaj ni. Je pa na vas, da mu date eno vzgojno. Hvala za pozornost.